Gost zadnjega srečanja v sklopu cikla Na robu poletja, ki so jih v zadnjih mesecih redno pripravljali v novomeški knjižnici Mirana Jarca, je bil pevec, kantavtor in skladatelj Andrej Šifrer. Spregovoril je o svojem kriminalnem romanu Volkovi. Gre za prvo pop-rock glasbeno kriminalko, ki bralce popelje v svet zakulisja z vsemi bleščicami, ki jih ponuja slava, in temnimi platmi, ki so navadnim smrtnikom neznane. Zgodba je o bendu, ki je razpadel 15 let nazaj, ker so se skregali, stepli med sabo in niso govorili med sabo. Ampak, potem pa je eden umrl na enem potovanju, potem je drugega avto zbil in ostala sta dva, zdaj pa te dva morata govoriti med sabo. Danes je v povsem drugačni vlogi, sicer kot pisatelj, predstavlja svojo svoj prvenec, prvo glasbeno pop-rock kriminalko, za katero verjamemo, da bralcev ne bo pustila ravnodušne in jih bo držala v napetosti vse do konca. Zgodba vas pospremi v podzemlja dogodkov, za katere glasbena srenja noče, da jih poznate. Ta knjiga, dokler ni bila izdana, je na njegovi polici sprva samevala kar nekaj časa. Nastalo je, ko sem si zamislil zaplet. Potem se je pa to začel nek klopčič delati in ko sem začel pisati, sem včasih tudi ob 3 zjutraj vstal, pa šel pa pol zbrisal, kar sem že napisal, pa nekaj drugega napisal, pa pol spet naslednji dan pol tistega zbrisal, kar sem... Skratka, nekaj časa sem se učil, kako se to sestavlja. V sklopu cikla Na robu poletja so v novomeški knjižnici pripravili zelo raznovrstne dogodke. Cikel izvajamo že, mislim, da četrto leto zapored. Odziv nanj je super. Predvsem se mi zdi, da so obiskovalci zadovoljni tega poletnega dogajanja, tudi dogajanja v parku Rastoče knjige, kjer je tako prijetno vzdušje. Sicer pa Andrej Šifrer obljublja, da Volkovi niso njegova zadnja knjiga. Njegov prvenec se namreč že dočakal Ponatis.